Se pravi, da smo pri točki dokončno poročilo upravnega nadzora zaključnega računa proračuna za leto 2014 oziroma zaševanje proračuna v letu 2014 za dne 7.4.2015. Pa bi, gospod predsednik, vas prosil, so za razlago ljudi, so dobili tukaj. Hvala lepa za besedo, lepo zdrav vsem skupaj, tudi v mojem imenu. Jaz bi se najprej mogoče dotaknil tega dolgega naziva, tega nadzora, ki se glasi nadzor zaključnega računa, proračuna oziroma izvrševanje proračuna v letu 2014. Člani nadzornega odbora smo bili v začetku leta na usposabljanju, ki ga je pripravila skupnost občin in na tem usposabljanju so bila strani službe za lokalno skupnost predstavljena določena drugačna stališča, kot pa so bila v uporabi oziroma so se izvajala v določenih občinah, tudi v občini Podvrga, pa občina Podvrga ni bila zdalečne edina. Posledica teh novih stališč je bilo kasnejše spreminjanje tako statuta občine Podvrga, poslovnika nadzornega odbora in pravilnika o plačah oziroma plačilih občinskih funkcionarjev. Zdaj verjamem, da te spremembe poznate oziroma da ste seznanjeni tudi z razlogi za te spremembe. Kar se tiče poslovnika nadzornega odbora, sem videl, da je tudi na današnji seji točka dnevnega reda, tako da ste s tem seznanjeni. Bi pa dodal samo to, da se nismo odločili za spremembo poslovnika, ker je bilo v bistvu potrebnih toliko sprememb, da je bilo bolj enostavno ga spisati na novo, pri tem upoštevati seveda tudi tisti pravilnik o obveznih sestavinah poročila nadzornega odbora in s tem menim, da smo pripravljeni tak sodobni poslovnik, ki bo zdržal vredno zbigajte pa en mandat. Zdaj, če se vrnem na ta nadzor, mi smo letni načrt sprejeli na svoji drugi seji. Kasneje je bilo tisto že omenjeno usposabljanje in zato je potem tudi prišlo malo do spremembe pri samem obsegu oziroma tudi pri nazivu tega nadzora, kot sem omenil že na začetku. Končno poročilo je bilo poslano tudi občinskemu svetu, zdaj, koliko sem slišal, ste ga prejeli. Predvidevam, da ste z vsebino seznanjeni, zato ne bi jaz povzemal celega poročila, ampak bi res en tak kratek povzetek naredil, bi se dotaknil tistih bistvenih ugotovitev, do katerih smo prišli. Sicer nadzorni odbor si je v okviru tega nadzora zadal nalogo, da pregleda 9 proračunskih postavk iz proračuna za leto 2014. Zdaj, postavke so bile stroški odborov in komisij, potem obveščanje, spletna stran občine, ureditev parkirišča Podvrga, delovanje ožjih delov občin Vaška skupnost Lehen, regres za letni dopust, obramba pred točo, pluženje gozdnih cest in projektiranje cest. Zdaj, pri upravljanju nadzora smo ugotovili pri teh 9 postavkah 2 manjše nepravilnosti, za katere smo ocenili, da niso take, v katerih bi bilo potrebno obveščati Računsko sodišče Republike Slovenije. In sicer nepravilnosti so bile pri postavki, manjše nepravilnosti pri postavki stroške odborov in komisij, ter pri delovanju ožjih delov občine Vaške skupnosti Lehne. V zvezi s tem so bila izdana 4 priporočila, pa bi šel jaz kar po teh 4 priporočilih in nakratko potem povedal stališče nadzornega odbora. Torej, pri postavki stroške odborov in komisij smo izdali priporočilo. Za izplačilo sejnine je potrebno zagotoviti sledljivost oziroma dokumentacijo, iz katere bo razvidno, za katero opravljeno delo se sejnina izplača. Samo ročni pripis na drugim dokumentu dogodku, vabilo na neko sejo oziroma dogodek ne zadostuje, razvidno mora biti, da je dogodek res potekal in da se je upravičenec do sejnine dogodka tudi dejansko udeležil. Tu smo sicer pri 4 sejninah ugotovili manjše nepravilnosti, sicer pri 2 je bilo priložena dokumentacija poročilo o vaji, iz katere je bilo razvidno, da so se vaje dejansko udeležili predstavniki območnega občinskega štaba civilne zaščite Podvrga, ni pa bilo imensko navedeno, kdo so bili ti predstavniki. In pa 2 sejnini tudi za člana občinskega štaba civilne zaščite za pripravo ekipe prve pomoči.
potekali sta dve usposabljanji in od dokumentacije obstaja samo elektronska pošta kot vabilo, ki ni pa prav ostale dokumentacije, ki bi izkazovala dejansko upravljeno delo. Sicer smo v okviru upravljanja nadzora dobili ustrezno pojasnilo strani delavca občinske uprave in do posledice pač bo znano to priporočilo. Drugo priporočilo izhaja iz tiste druge ugotovljene nepravilnosti, in sicer pri postavki delovanja ožjih delov občin, Vaške skupnost Lekin. Priporočilo se pa glasi: občina Podvelka naj nemudoma preneha s tovrstno prakso zagotavljanja sredstev vaškim skupnostim, saj tak način ni v skladu s 54. členom Zakona o javnih financah. Priporočamo, da se za vse vaške skupnosti vzpostavi sistem dodeljevanja sredstev na podlagi izdanih naročilnic in prejetih računov, in da se sredstva nakazujejo neposredno izdajateljem računov. Občina pa naj vodi interno evidenco porabljenih sredstev in s tem spremlja porabo po posamezni vaški skupnosti v okviru predvidenih proračunskih sredstev. Pri tej postavki smo ugotovili, da občina nakazuje sredstva za potrebe vaških skupnosti na račun fizične osebe, torej člana vaške skupnosti, in nadzornem odboru je bilo tudi pojasnjeno, da je to praksa, ki se izvaja že več let v vaški skupnosti, razne vaški skupnosti Podvelka, kjer se sredstva izplačujejo na podlagi znanih naročilnic in prejetih računov. Občina Podvelka je sicer predložila tudi na našo zahtevo blagajniško poročilo vaške skupnosti, iz katere je razvidno začetno stanje, potem prejeta sredstva in tudi izdatki po posameznih namenih oziroma po posameznih izdatkih. V tem poročilu je bilo tudi navedeno končno stanje, da je predpisane obresti. Zdaj, kljub temu poročilu, iz katerega je dejansko razvidno namen uporabe, ta nadzorni odbor meni, da omenjen način dodeljevanja ni ustrezen. Namreč 54. člen Zakona o javnih financah pravi, da mora vsak izdatek iz proračuna imeti za podlago verodostojno knjigovodsko listino, s katero se izkazuje obveznost za plačilo. V tem primeru seveda temu ni bilo tako. Dodal bi pa še to, da v bistvu vaška skupnost ni pravna oseba in mora nastopati v pravnem prometu v imenu in za račun občine v skladu s pooblastili in soglasjem občine. Potem sta še pa dve priporočili na postavke, kjer sicer ni bilo ugotovljenih nepravilnosti, se nam je pa zdelo smiselno priporočilo izdati, saj bi lahko upoštevanje teh priporočil pripomoglo pač k večji preglednosti in dokumentacije in samih postopkov. Torej, pri postavki pluženja gozdnih cest je bilo izdano priporočilo. Nadzorni odbor občini Podvelka priporoča, da zaradi lažjega preverjanja in večje preglednosti dnevnika pluženja uvede tudi vpisovanje števila pluženj posameznega odseka po dnevih. Zdaj, priporočilo je bilo izdano iz enega enostavnega razloga. Mi smo namreč pogledali vso to dokumentacijo, ki je bila namreč res vzorno pripravljena, tudi vodena. Iz te dokumentacije dejansko razvidno vsako pluženje, čisto vse, ampak v tem dnevniku pluženja nas je člani nadzornega odbora zmotilo to, da je pisano recimo za en obseg, odsek, določen je bil normativ, mislim, da je bilo za 2 km ena ura, naj se prizna, in je potem bilo, ne vem, odsek od A do B, ki je dolg 5 km in je potem, po tej logiki, če je dolg 5 km, je to 2 uri in pol, ne. Potem je pa pisalo 5 ur. Ne. Dejansko potem iz obrazložitve je bilo pojasnjeno, da se pač tak odsek plužil dvakrat v enem dnevu. Potem smo pač predlagali, da se v dnevnik tudi piše, koliko krat se posamezni odsek pluži, ker je potem razvidno iz tega število ur, ki so za to potrebno in potem se tudi plačilo. Torej, to je ena taka v bistvu naša pripomba. No. Ponavljam pa, da nepravilnosti v tej postavki ni bilo ugotovljenih in da so bila sredstva uporabljena povsem namensko. In še pri projektiranju cest smo pogledali dva zneska, torej dva izdatka, sicer za te križišče v kraju, kanalizirano te križišče v kraju Podvelka in prehod za pešce pri Šarjevi. V obeh primerih je
občina Pokrka poslala poziv za izdelavo projektne dokumentacije samo enemu podjetju, kar je čisto v skladu z zakonodajo. Ni šlo v obeh primerih za isto podjetje, tako da že z tega vidika ni bilo nič sporno. Ugotovili smo tudi, da je bilo potem vse, kar je kasneje sledilo izdaje naročilnice, prijetje računa, vse je bilo, bom rekel, skladno, ustrezno, v skladu z zakonodajo, za račune nepravilne storitve, take, ki so bile naročene. Ko smo pa vprašali dejansko, zakaj so se pa odločili za tega enega ponudnika, je bilo pa rečeno, da imajo pač iz preteklosti in občini izkušnje, da gre za dobrega, kvalitetnega izvajalca, cenovno ugodnega, in se nam je zdelo smiselno izdati to priporočilo. Sicer zdaj smo priporočilo nadzorni odbor občini Podvrka priporoča, da tudi v takih primerih, kot so bili predmet nadzora, zagotovi vsaj dve ponudbi. Smiselno je tudi dokumentirati odločitev na podlagi ugotovitev in izkušenj v preteklem obdobju v obliki uradnega zaznamka pri sami zadevi. S tem bo v večji meri zagotovljena transparentnost postopka izbire izvajalca in tudi z vidika ekonomičnosti upravičena izbira določenega izvajalca. Zdaj, če to poenostavim, pa povem malo krajše. Tisto, kar nam je bilo pojasneno, imamo dobre izkušnje iz preteklosti, pa vemo, da je cenovno ugodno. To je potrebno v obliki uradnega zaznamka zapisati, zabeležiti, s tem se zagotovi tako imenovana revizijska sled in je nekak cel postopek bolj transparenten. Ravno pa še enkrat, to so bili primeri, kjer ni zakonsko določeno pridobiti dveh minut, ampak naše priporočilo je vseeno tako, ker menimo, da s tem, ko imamo več ponud ali pa tako obrazložitev je zapisana, dokumentirana, pač prispevamo k temu, da so postopki bolj transparentni in tudi dokumentacija bolj pregledna. To bi jaz imel čisto kratko kot povzetek. Bi pa na koncu povedal tudi to, da smo ugotovili, da je bila vsa dokumentacija, ki je nam predložena, res skrbno urejena in vodena, tega vse, kar je bilo povezano v tem delu z izvrševanjem proračuna, predvsem na podpolni strani, je bilo res dobro in tudi sodelovanje pristojnih zaposlenih je bilo zelo dobro. Hvala za pozornost. Hvala lepa, če bi kdo razpravljal. Prosim. Jaz seveda ne rečem, da mi je zelo všeč, da je nadzorni odbor pravo pregled oziroma nadzor zaključnega računa občine, čeprav bomo zdaj po teh novih smeritvah oziroma zakonodaji, to ne bi bilo treba oziroma to ni obveza nadzornega odbora. Še bolj pa mi je všeč, da je nadzorni odbor pravo to svoje nalogo temeljito in ugotovil določene nepravilnosti, ki so se vlekle skozi leta, pa niso bile ugotovljene prej. Tu mislim predvsem, kar se tiče izplačevanja sredstva za vaške skupnosti. Moram pa reči, da sicer pogrešam nekaj od tem poročilu, tudi smo se že tudi menili, in sicer pogrešam oceno, ali so določena sredstva ob tem, da so bila zakonito in namensko porabljena, ali so bila porabljena tudi smotrno. Namreč domnevam, oziroma ne domnevam, vem, da poznate vsi zakon o javni samoupravi, ki nalaga nadzornemu odboru to, ne nazadnje nadzornemu odboru, tako oceno nalaga tudi poslovnik nadzornega odbora, tako stari kot novi poslovnik. Torej tudi v 11. členu novega poslovnika oziroma tega, ki ste ga sprejeli, je smotrnost ena izmed ocen, ki jih poda nadzorni odbor. Zdaj bom pa reči, da sem bil negativno presenečen, ne nad delom nadzornega odbora, ampak nad ugotovitvami nadzornega odbora, predvsem pa, kar se tiče izplačevanja sredstev za vašo skupnost na en transakcijski račun. Mislim, meni je resnično to nepojmljivo. Mi že itak nepojmljivo to, da očitno nekateri lahko dobijo izplačana sredstva za sestanke, čeprav ne oddajo liste prisotnosti, naroč v Podvrke, vem, da je ta lista prisotnosti 10 let kasnije svetnik, pa kar hodim na vaške svete, je bila obvezna lista prisotnosti, da kakšni bo izplačila teh sejnin. Sedaj ta
sem pričakoval, da je enako v vseh drugih vaških skupnostih, pa prav tako, da je v vseh drugih vaških skupnostih. Vsem to tako sem rekel to, da se sredstva nakazuje za vašo skupnost na en transakcijski račun. Ne sicer iz tega ne povsem razberem, a so to samo sredstva za sejnine, a so to tudi sredstva za določena pravila, ki jih izvede. Če so to sredstva za določena pravila, je pa to celo nezakonito. Moram reči, da je na tak način resnično povsem zabrisana sledljivost teh sredstev in da se ta sredstva lahko daje komerkoli. Zakon o javnih financah zahteva povsem drugačno poslovanje in zame se mi resnično zdi to poslovanje nezakonito. Na podlagi tega imam jaz eno pobudo, eno vprašanje za nadzorni odbor. Namreč tretji odstavek 32. člena zakona o lokalni samoupravi namreč nalaga nadzornemu odboru, da v primeru, ko ugotovi hujše nepravilnosti ali nepravilnosti pri poslovanju občine, da v roku 15 dni obvesti o tem pristojnem ministrstvu, v tem primeru ministrstvu za finance in računsko sodišče Slovenije. Pa me zanima, pa ne poudarjam, da to piše, da mora narediti. Ne. Pa me zanima, če je nadzorni odbor to naredil oziroma kdaj bo to naredil. Ne. Tako pravim, to piše, da to mora to narediti. Ne. A še nekaj me zanima. Decembra 2014 sem predlagal na enem tej seji občinskega sveta pred sprejemom programa dela nadzornega odbora, da bi predlagal, še enkrat rečem, dal pobudo, da bi nadzorni odbor opravil tudi nadzor nad porabo proračunskih sredstev za potrebe izgradnje igrišč v Lehtu na Pohorju. V tem gradivu nisem zasledil, da je to bilo upravljeno, pa me zdaj zanima, to pomeni, da ne bo upravljeno, ali to pomeni, da bo upravljeno potem, ko bo izgradnja končana oziroma ko bo proračunska sredstva za ta namen v celoti porabljena. To je moja razprava. Moja pobuda, se pravim, da nadzorni odbor zaključi to svoje poročilo na tak način, da izvrši to, kar mu nalaga zakon o lokalni samoupravi. Hvala. Jaz sem kar podal odgovor. V bistvu sem odgovor na prvo vprašanje podal že na začetku predstavitve, ko sem povedal, da je nadzorni odbor ocenil, da ne gre za take kršitve, ki bi jih bilo treba prijaviti računskemu sodišču. Tudi mi smo na začetku, ko smo prišli do tega podatka, da se to financiranje vaške skupnosti izvaja tako, bili mnenja, da ni nobenega nadzora nad porabo teh sredstev, oziroma ni nobene transparentnosti, vendar nam je bilo kasneje predloženo poročilo vaške skupnosti z vsemi priloženimi dokazi, z katerih je razvidno, zakaj so bila ta sredstva porabljena. Tega, mi smo se pri tem osredotočili, da gre samo za napačen način nakazovanja teh sredstev. Dejansko so pa bila sredstva porabljena za ta namen, za kateri so bila namenjena. Kaj se je vaška skupnost podala pri poročilo, ki ga je dala tudi občinski upravi z Rudnjo županom. To je bilo tehtno računa po pravnosti. Mi smo tako stališče sprejeli. Kar se tiče pa druge pobude glede predloga tiste postavke, naj povem na začetku to, da nadzorni odbor preveruje samo že, kako da rečem, že dokončane projekte oziroma stvari, ki so zaključene. Ne moremo mi kontrolirati nekaj, kar je še odprto, kar je še v teku. Tako da so možnosti za vse stvari, ki so bile že zaključene ali pa so v fazi zaključanja, da še pridejo v izbor za nadzor. Mi na začetku leta v letnem načrtu tudi nismo opredelili čisto vseh postavk, ki jih bomo gledali, ravno zaradi tega ne, ker določene postavke še niso bile zaključene. Kar se tiče pa predlogov kogarkoli, ne samo občinskih svetnikov, pa naj povem, da je tudi stališče te skupnosti za lokalno samoupravo pač tako, da je nadzorni odbor pri svojem delu samostojen, torej ne more na njega vplivati nihče. Deloma lahko predlaga, nadzorni odbor se pa sam odloči, kaj bo gledal. In rabi, mislim, da ni potrebe, da bi komukoli polagali račune, kaj bomo gledali, oziroma zakaj nekaj ne bomo gledali, zakaj nekaj bomo gledali.
Hvala, še kdo želi? Prosim. Jaz imam eno vprašanje, glede vašega priporočila, da priporočate, da se pač financiranje vaših skupnosti spremeni na naročilnice pa odbavnice. Jaz verjamem, da to zelo dobro funkcionira v Podolki. Zato, ker je pač Podolka vaša skupnost blizu občine, ni problem, greš na naročilnico, greš po robo, ploča občina. Na Kaplje se jaz pa sodelujem z vaškim svetom, mislim, da četrti mandat, in mandat sem tudi vaški svetnik, je pa malo problem oddaljenost od občine. Če gremo za vso preč, bilo kako žerlo, bilo kaj, na občinu, na naročilnico, za nas to predstavlja strošek, bomo rekli, prevoza, strošek časa, strošek vse. In je bistven problem tega. Zdaj pa, da bomo za vso figo klicali na občinu zrihtati, na eno zrihtati, na drugo, pa mislim, da na občini nas nobe ne bi vsedi. Hvala za odgovor. Hvala za besedo. Zdaj, če lahko tudi jaz dodam, ker pač dejansko sem tudi predsednik vaške skupnosti Kapla. Transparentnost oziroma namenska poraba sredstev je na naš način vidna iz vseh poročil, iz vseh računov, ki so predložena tudi na občino in tudi vseh poročil, ki jih osebe, ki prejmejo kakšne sredstva oziroma na podlagi opravljenega dela, se opravi plačila. Tako da z tega vidika je vse tudi izsledljivo, dokazljivo, tu ne vidim nobenega razloga, bi pa stvar zelo, zelo otežila marsikatero delo, marsikatero storitev, če bi šli v tak način pridobivanja tudi ponud, pa pridobivanja naročilnic in vsega tega. Tako da je pa definitivno vse izsledljivo, vse videno in možnost ima tudi vsak pogledati na podlagi vseh računov oziroma potrebil, ki jih so pač izdavili, da jaz tudi ne vidim nobenega problema. Pa, še jaz bi mogoče samo toliko dodal, se pravi, čisto z začetka smo mi imeli 800 evrov, potem smo pa prišli na 1000 evrov pri vaški skupnosti, ampak seveda ni bilo možno drugače, kot pa da je šlo nakazilo na fizično osebo. Mislim, mi bomo napisali na ministrstvo, pa da vidimo, a je to lahko ali ni lahko, ker, bi rekel, tu se ne dela v nekih velikih denarjih, res je, da je to 1000 evrov, vredno več kot polovica je tak dokazljiva z računi ali z trgovino ali z gostinskimi obrati, je pa nekaj takšnega, ko je, naprimer, ne vem, nekoga poslal, idi pa pripelje, ne vem, rože za eno, ki ima resni dan, pa sem 90 let. On bo šel v radlje, prišel nazaj, verjetno, da zastojim, ne bo šel, ali pa bo šel. Pa je to mogoče, ne vem, 15 ali pa 20 evrov. Se pravi, tisti, ki mu je to izdal, se je on tudi pisal, da je sprejel in se ve, zakaj je sprejel. Če bomo pa mi to rekel čisto, ali pa naprimer, da je bilo potrebno nekaj klopin pripeljati. Pa še je verjetno to z takih stvari, če bomo pa mi rekli, to ne več oziroma lahko, oni računa ne more staviti oziroma ne more dati elektronski račun, ki ga sploh ni šanse, se bo zgodilo, da bi pač vaške skupnosti začele pešati in se ne bo več tisto delo upravljalo, ki se danes upravlja z veseljem in z veseljem. Kaj pogledajte se, občina Ribnica je imela vaške skupnosti, ki jih nima več. Nima. In je občina tista zdaj, ki pač dela, kakor pač dela. Toliko bi jaz, bomo pa na ministrstvo napisali, pa vidimo, če pa mi, pa pač ne bo, bo pač to, kar pač bo. A ne? Pa, želiš? Mina Kaplič, lahko
direktno kapo izpostavi, imamo račun odprt na vaško skupnost, kjer je račun kot tudi za društvo, razno društva, s tem, da so povlaščene osebe, tiste, ki pač so določene in to je to. In je tudi račun odprt na vaško skupnost in ne na fizično osebo v tem primeru. In v tem primeru se pač tudi tja nakazuje in vsa poročila, še enkrat podarjam, so pa utemeljena z vsemi računi in pa vsemi poročili, ki jih tudi zraven spada, glede porabljenih sredstv. Še kdo želi? Prosim. Ja, jaz bi se svetnik iz vaške skupnosti, potrka sem tudi predsednik vaške skupnosti, res. Mi smo imeli vse to skozi občino urejeno, ki smo pač domačini in resnično bi predlagal, saj predsednik nadzornega sveta ve, koliko je to dovoljeno, da se to tako stane, ker drugače bo resnično problem nastal in vaške skupnosti več ne bojo tako delovali, ker je že zdaj problem in za društvo in za vsem, ker res, 1000 evrov, to zdaj ni tako problem, dokazljivo je pa vse, od potnih stročkov do vse tega, da se te zadeve lahko kontrolirate. Hvala. Še kdo želi, prosim. Ker je na črni odbor izpostavil vaško skupnost Lehenik, vse pa to bolj imamo model na kaplje. Oni imajo ne na fizično osebo račun, oni imajo račun na vaško skupnost, kjer se nakazuje in so tam se priloge. Oni imajo vaško skupnost. Posebej je... Vsak lahko. Takrat mi pošla dovolj, imam pač napisala, da je naziv vaška skupnost. Uradno vaška skupnost ne more imeti svojega računa, ker ni pravna oseba. In tak, na tak način so komplicirali in pri podvrke, in pri Brezno, in pri ostalih. Zato so vzeli nekdo, ki je predsednik ali tajnik ali nekdo izmed vaškega odbora na svoje ime. Da je pač rešila, napisala, da ime in prime. Ne vaška skupnost Ožbar, ampak knjiga glasi na ime in prime. Ampak tisti, ki hodil, kot tudi na tisto fizično osebo. Mogoče se to pri nas zgodilo zaradi tega, ker v tem mandatu nismo rabili menjavati ne povlačene osebe, ne izprejšnje. Ja. Torej, in nismo letos ničesar, v tem lani ničesar spreminjali, tako da tak je tudi ostalo. No, mogoče bi ta model točno na vašo skupnost Lehen, saj pa to že skozi. Če je pošta, ponovite. Pozvolim pošto več ne odzame. In vsi tisti, ki so si šli nove podpisnike urejati, so jim ukinili knjige. Ampak oni pa so isti in ni prišlo do... Zamenjava. Aha, no vsaj, potem bote pa vi najdele obliko. A sicer, če so samo za senine, so pa tako transparentno. Senine, mi bi sako svoj račun, to niso senine. Ja, to nima več senine. To je pravda, kar bi rekel, za detka mraza, za 1. maj, za lehniški dan. A tam so pa vsi računi priloženi, znam. Ja, pa jaz vam pravim, če je šel v neko klop ali nekaj takega, on ne more računa izstaviti za bencin. Ti so se pa ne izstavili računi, hvala. Ja, to bi mislim. Ja, seveda, vse ja. Prav se je, da se niso izstavili nikoli. Ja, nikoli se to ni računa, hvala. Ja, hvala. Ti pošto so zelo... Ja, nisem videla, če bilo zakaj. Lepo zdrav, vsem skupaj, jaz bi povedal, jaz sem zdaj tukaj mandat, da se imam knjigo napisano na moje ime, nič kakaj vaške skupnosti pa liče, ne, in mi na tisto cel cet nakazuje. Jaz smo zdaj drugi na, prej imel pa gospod Pršni Bor, prejšnji mandat, a ne, knjigo, in ko on ni več bil v vaškem svetu, pa sem pa da jaz prevzel tuto knjigo in je tuta knjiga tudi z mojim imenom, pa povlaščena je predsednica, prišla sam na nadzorni odbor, da so jo delali. Pa. To je pa že samo to je, da tisti dnar pride mi na kosa. Ne? Tako bi bili na kosa, ti dnar, samo jaz jo dam si so pri rogu, kaj kupimo, kaj naredimo, kaj delamo, se samo napiše, za kaj je. Za vsako znamko za vse je samo napisal, koliko jaz vem, pa jaz delam tudi na ne, da. Zdaj, edino to je problem, da peč tistega 250 evrov vsake 3 mesece je prišlo na moje račun, na moje knjigo, ker je na poštu odprto. Drugače, hvala. Še kdo želi?
drugega pa drugače pa nismo delali. Zdaj pa, če tega ne bo več, ne ve, zdaj smo lahko sami naredili, pa kupili, pa dali, da smo tja. Zdaj pa ne bomo mišli sam, če bomo radili en kamen pa daljše, ko smo ukrasili lečko šolo, a ne, ali pa kraj vredno, moramo vedeti za 4 evre sem, da bomo raz lahko v mali voli kupili cesti pa daljše. To je bo prvi problem, tega se ne bo delali. Hvala. Prosim. Da iz te razprave se vidi, da so pač različne prakse po različnih kmaških skupnosti. Zdaj, jaz mislim sicer, da bi se prvo, kar je, bi se mogla poenotiti, praksa, to je eno. Drugo, kar je, v 21. stoletju živimo. Jaz delam na vradah Drave, pa sem rabil podaljše policijske pisanje pod Vrka, pa sem v Ljubljano poslal po elektronski pošte zahteve za naročilico, pa sem dobil čez 10 sekund nazaj naročilico, pa sem šel, pa sem kupil. Mislim, če mi je to problem, zdaj jaz ne vidim, če mi je problem. Enako, kot je v podvrke, enako lahko dobi recimo na kaplja, pa vlehno naročilnico, edino na ta način, se pravi, edino razlika v tem, da s podvrke lahko pride na vsem na občino iz vlehna, pa s kaplja boč po elektronske sporočilo poslal, da radi naročilnico za eno podaljšo. Ampak na tak način se zagotovi smetljivost, ker iz tega poročila pa vidim, da mislim, vse piše rad, da ni bilo ne dobavnic in ne računov. Se pravi, potem pa tako zdajsko ne moreš slediti, kam so ta sredstva, za kak namen so ta sredstva. Ja, tako od vse račune, kot vse dobavnice, kaj je to, je priljuzeno. Vse je napisano, za kaj se je porabno, kaj se je kukaj. Ampak meni se zdi smisel na tak način, tako smo rejali. Se pravim, zdaj imamo vsi računalnike, faks, če ne drugega, v eni minuti se da dobiti naročilnica. Preko pa izpod velike, ko mora priti nekdo iz, kaj se vem, predsednik, recimo tam iz Gotlinga sem. Prej napišeš sporočilo, pa ga pošliš na občinu. Znači, ja sem se tako napišil, sem napisal na točno vrti. Jaz bi sam dodal še, bom bolj natančno povedal, pa mislim, da vredo piše v poročilu. Mi smo v prvi fazi ugotovili, da ni sledljivosti. Kasneje nam je bilo v odzivnem poročilu, na osnutek poročila, vredno zapisano, predloženo tudi poročilo vaške skupnosti z vsemi v bistvu dokazili, za katere namene je bil denar porabljen. Zato še enkrat podarjam, za nas ni bilo sporno to, zakaj je bil denar porabljen. To je za nas bilo ok. Sporni je edino način izplačila. In kot sem že prej povedal, vaša skupnost ni pravna oseba in ne more samostojno nastopati. Mora nastopati v imenu občine. Tako da jaz predlagam, da tu občina pač poišče eno rešitev. Jaz vam je nekako niti nimam, ne morem predlagati, vse je, kot smo tudi znašna poročila, razvidno, kaj je tista prava rešitev. Bi pa dodal še samo to, da tako nakazovanje sredstev fizični osebi je lahko sporno tudi z davčnega vidika. To se pa mi tudi zdaj v tem nadzoru nismo spuščali. Še kdo želi? Kolikor ne, bi to točko zaključil, pa predlagam sprejetje naslednjega sklepa. Na znanje se sprejme končno poročilo upravljeno nadzoru zaključnega računa proračuna za leto 2014, oziroma izvrševanje proračuna za leto 2014 in dne 7.4.2015. To je za. Vsi. Hvala. Hvala. Kdo proti? Ni, se pravi, da je za. Sprejeto. Se pravi, pauza, oziroma, a bi še želeli, da predstavi to, ki je to što što je. Že vete točko, ki je predsednik tu. Se pravi, spremljamo poslovnika na zornjem odzoru občine pod Vrka za vednost. Hvala lepa, še enkrat zbesedo. Zdaj, kot sem že prej na začetku omenil, zdaj smo spisali posebno nov poslovnik, upoštevali smo vsa tista stališča, ki jih je podala skupnost za lokalno samoposlužba, za lokalno samopravo. Zdaj, jaz vam celega poslovnika res tukaj ne bi bral, da ste ga prijeli.
videl sem, da je bil objavljen v 12. številki medobčinskega uradnega vestnika. V njem so bile upoštevane bistvene spremembe, no, ki so bile upoštevane, so te, da je bilo izločeno tisto, kar je obvezno, da nadzorni odbor gleda, kajti zaključni račun je stvar, ki jo sprejme občinski svet in je nadzorni odbor dejansko nima kaj kontrolirati. Je tako, kot je, lahko poda samo nadzorni odbor mnenje na določene postavke o izvrševanju proračuna. Potem, tudi kar sem že prej omenil, glede obveznosti upravljanja nadzora na podlagi ali predlogov ali sklepov občinskega sveta, tudi tisto je bilo črtano, potem črtana je bila, mislim, da je bilo povezali s statutom občine prisotnost predsednika nadzornega odbora na sejah občinskega sveta in tudi plačilo za te prisotnosti. Potem so bile spremenjene določbe, predvsem pri izvajanju nadzora, pri pripravljanju osnutka poročila, sprejemu odzivnega poročila kontroliranega oziroma nadziranega subjekta, potem pri pripravi končnega poročila, to je zdaj usklajeno z tem pravilnikom obveznih sestavina. Druge stvari pa mislim, da se niso spremenile. Je pa pač cel poslovnik nov, kot sem povedal. Zdaj, če ima bilo kako vprašanje na kako konkretno člen, oziroma želimo jaz ne bi zdaj tega poslovnika prav pa predstavljati. Je pa bilo to, bom rekel, usklajeno tudi na seji nadzornega odbora z gospodom Županom in z gospodom Janom, da smo uskladili potem te spremembe tudi z spremembami statuta občine Podvrka. Tako jaz mislim, da bi zdaj to moralo nekaj časa veljati, tako kot je zapisano. Želi kdo razpravljati, kolikor ne, in zaključil to točko, da predlaga sprejetje naslednjega sklepa. Občinski svet občine Podvrka vzame na znanje spremembe poslovnika nadzornega odbora občine Podvrka. Vsi, hvala. Tudi predsednik, jaz sem vam zahvalil za prisotnost, za razlage. Jaz bi zdaj dal pauzo, se pravi, skupno 15 minut. To se pravi, se pravi, 5 do pol. Bi nadaljevali s sedmo redno sejo. Ljubljani bi seveda pozdravil gospoda Trejeca, ki je pripravil OPM za občino Podvrka. To je 8. točka. Če se strinjate, da gremo na to, ali pa gremo po vrstnem redu, kot je po dnevnem redu. Pa tiste bi jaz spolj. Ok. Da bi osmen. Jaz bi pol vas, gospod Prejec, prosil za besedo, pa bi vas prosil, če prijeti besedo. Lep pozdrav, bom poskušal biti kratek. Torej, podal bom neko obrazložitev, zakaj spreminjamo občinski prostorski načrt, ki je bil sprejet lani, oziroma natančno pred enim dnevom, manj kot enim letom, in da je občina objavila 21.7.2014 v MUV-u Štajerske in Koroške regije. Ta odločitev lanska o sprejemu je temeljila na naslednjih odločitvah. Občina je 16.3. zaprosila vse pristojne nosilce urejanja prostora
da je zdaj mnenje k predlogu, ker je pač potrebno z vsemi nosilci urejanja prostora, to so tisti organi, državni in lokalni, ki izdajo kakršno koli mnenje oziroma pogoje, priprave OPD-ja, da izdajo to mnenje. Rok za izdajo mnenje 30 dni po prejemu vloge, torej je potekel 26.4.2014, ko je poteklo 30 dni in bi občina najprej prejela vsa mnenja in zaprosila še za izdajo odločbe o okoljskem poročilu, ki je poteklo 24.5. Večina teh mnenj je občina po krajših usklajevanjih in dopolnitvah OPN-ja v postopku pridobitve mnenja prejela, ni pa ga izdal nosilec za varstvo kmetijskih zemljišč, ki je zamujal, milo rečeno, dobre 3 mesece pa pol. Občina je pač čakala določen čas, večkrat intervenirala, da bi bilo to mnenje izdano in po preteku 2 mesecev od roka pričela postopek za izdajo in sprejem na občinskem svetu. Ker ima vrag ponavadi mlade, ne? Se je zgodilo to, da je potem, ko je občina sprejela svoj prostorski akt, svoj OPN in ga objavila v uradnem glasilu občine, nosilec urejanja prostora izdal negativno mnenje in sicer 4.8.2014, torej s 3,5-mesečno zamudo. Ker je njej ugotavljal nekatere neskladnosti z smernicami, ki jih je podal, je predlagal občini, da ta postopek uskladi v tako imenovanem nadzoru zakonitosti postopka, ki ga ima po 53. členu Zakona o prostorskem načrtovanju. To usklajevanje je potekalo, potem najprej smo morali dati odgovor na negativno mnenje, ki so ga izdali, potem pa smo se v tistih postavka, ki so bile za njih na nek način sporne usklajevali in sicer je bilo spor, moram povedati to, usklajevali smo se o spremembah predlagane namenske rabe prostora, ki jih je občina vodila na pobude občanov in pravnih oseb. Tu se ni spremenilo nič. Vse pobude, ki so bile predhodno usklajene, so ostale v takšnem zarisu ali majhnem popravku v namenski rabi prostora. Potem smo se usklajevali v namenski rabi prostora, ki izhaja iz smernic nosilca urejanja prostora, to je uskladitev med gozdnimi in kmetijskimi zemljišči. Moram povedati, da je tu ena velika težava, zaradi tega, ker ministrstvo pristojno za kmetijstvo približno 4-krat na leto spremeni namensko, dejansko rabo prostora. Ko smo mi pripravljali predlog, je veljala ena raba prostora, ko smo sprejemali odlog, je veljala že druga namenska raba prostora, ker je vmes poteklo, mislim, da dobre 4 mesece. Rezultat tega je bil, da se gost po novi namenski rabi, ki smo jo morali v tem postopku nadzora zakonitosti, uskladiti povečal za 25 hektarov vaši občini, kar drugače povedano ugotavljamo, da zelo intenzivno zarahča. To je pač tisto, na kar ne moremo vplivati. Jaz sem sicer postavil vprašanje pri tem usklajevanju, kaj se zgodi potem v tistem času, ko občina ne spreminja svojega akta, dejanska raba pa se spreminja in nastane velika razlika med dejansko in plansko rabo, vendar odgovora na to nismo dobili. Potem smo imeli tako imenovane uskladitve namenske rabe na drugih področjih, to so predvsem uskladitve namenske rabe na zahtevo nosilca urejanja prostora pristojnega za kmetijstvo, tega ta istega, ki je zahteval nadzor zakonitosti, ki nam je v smernicah napisal, da naj se brišejo vsi obstoječi objekti. Tega mi v osnutku odloka nismo naredili. Naredili smo še v dopolnjenem osnutku, tisti, ki je bil razvrnjen in tisti, ki je šel potem v sprejem. Zaradi tega, ker pač nismo vedeli, da to smemo narediti, dokler nismo dobili smernic. Tu je bilo nekaj manjših odstopanj in sicer mislim, da smo opustili namensko rabo stavbnega zemljišča pri 10 objektih in to pri takšnih objektih, ki so ali bili v mestnem času porušeni in jih ni več katastro stavb, ali smo ugotovili iz dopolnjenega katastra stavb, da gre za kmetijske objekte, ki lahko stojijo na kmetijskem zemljišču.
ali pa so sploh objekti, ki so neki pomožni objekti in se ne bi smeli prikazovati v rabi, tako kot so kmečka lopa in podobne stvari. Pri šestih objektih pa smo stavno zemljišče celo povečali, ker se je zdelo nosilcu urejanja prostora, da je treba, če že objekt obstoja, racionalizirati funkcionalno zemljišče, tako da je možno zgraditi tudi pomožne objekte. Potem smo uskladili isto, kar je zahteval nosilec urejanja prostora za pristojen za varstvo narave, ki je zahteval, da se brišejo vsi vodotoki. Tu so velike težave. V vaši občini je ogromen zamik zemljiškega katastra napram dejanski legi v prostor. Kar pomeni, če je okrog neke hiše, ki jo vidimo na tako imenovanem dofu oziroma na slikici, zarišemo stavno zemljišče, je to stavno zemljišče lahko na lastnini tretjega lastnika. Tam imate sicer neki okvirček okrog te hišice, kjer pa piše v tem okvirčku, tisti, ki znate priti not, da pa ta hiša stoji na čisto eni drugi parceli. Prej smo to dopovedali tem kmeticom, je trajno. Po dejanske ravi pa sveja ni mogoče pisati, ker ceste tam, kjer potekajo po dofu, bi bile na 10, 20, 30 lastniku, kar bi pomenilo potem težave pri vseh ostalih, obdahnitva in posegih v prostor. Potem smo pa se usklajevali še v besedilo odloka, ki pa se je po moji oceni izboljšalo s tem, ker so pač zahtevali, da zelo preciziramo, kaj se sme graditi na kmetijskih zemljiščih in kaj se ne sme graditi na kmetijskih zemljiščih, s tem, da so zahtevali, da se 86. člen, ki je bil prej skupen za kmetijstvo in gozdarstvo loče in da se za kmetijska zemljišča napiše poseben člen, za gozdna zemljišča poseben člen, zato imate tam v predlogu toliko črpanih stvari, a reče je pa pač tisto, kar velja za gozd, je prenešeno v gozdni del, kar velja za kmetijstvo, je prenešeno v kmetijski del. Smo pa morali dodati tako imenovane začasne objekte, ki pa mislim, da so samo obogatili možnost poseganja v vaš prostor z objekti, ki jih prej v odloku sploh ni bilo. Če zaključim, tu smo se uskladili in je nosilec urejanja prostora je 15.6. pristojen nosilec urejanja prostora je 15.6. ugotovil, da je občinski prostorski načrt sedaj usklajen s predpisi z področja varovanja kmetijskih zemljišč in občini predlagal, da najpotrebne dopolnitve in spremembe sprejme v 60 dneh po izdaji mnenja po ustreznem postopku. Ker smo pa hkrati morali uskladiti pogojno izdano mnenje nosilca urejanja prostora z področja ohranjanja narave, ki pa je pogojeval, da bo izdal pozitivno mnenje takoj zatem, ko ga bo izdal nosilec urejanja prostora pristojen za kmetijstvo, smo takoj po prejemu tega mnenja zaprosili za mnenje Zavod za varstvo narave in ga prejeli dne 13.7.2015, to je pred včerajšnjim, ko je že praktično potekal postopek za sprejem tega. Obljubljeno je bilo, da bo to mnenje pozitivno že tako pri vlogi, ker smo pri vlogi celotno gradivo pregledali. Nosilec urejanja prostora pravzaprav ni imel drugih pripomb kot pri neki krčitvi, ki je bila predlagana in se je potem zgodila večja, kot je bila v predlogu, kako pa urejo posebnem postopku. Torej, imamo mnenje o ugotovljenem nadzoru zakonitosti in mnenje od strani nosilca pristojnega za kmetijstvo in nosilca pristojnega za varstvo narave oziroma za ohranjanje narave. Takšne zadeve je zakonodajalec uredil tako, da se sprejmejo v tako imenovanem kratkem ali pa hitrem postopku, ki je opisan v 30a členu zakona o prostorskem načrtovanju, kjer dobesedno govori, da je ta postopek dopusten, ko mora občina upoštevati opozorila pristojnih ministrstev, ki v postopku nadzora zakonitosti ugotovijo, da občinski predpis ni v celoti skladen z veljavnimi predpisi in da je potrebno uskladiti. Postopek, veste, kakšen je 15 dni na oglasni deski, sprejme se sklepom občinskega sveta, po objavi je potrebno obvestiti vsa ministrstva, ki so pristojna za dajanje
mnen oziroma smernic v postopku. V postopku in praktično lahko rečem samo še to, da pač po tem nadzoru zakonitosti je akt doživel temeljit pregled, da pa se mi zdi, da je v primerjavi z ostalimi veljavnimi občinskimi prostorskimi načrti, na katere sem pisal tudi jaz, zdaj to takšen, kot bi moral biti, in da so potem tisti to drugi, ki so bili že sprejeti, pa niso doživeli nadzora zakonitosti, praktično imel sprejene z zakonom o varstvu kmetijskih, oziroma zakonom o kmetijskih zemljiščih. Zdaj, to je razlog, zakaj pravzaprav je to treba potrditi, odposlati, ker spremembe so, tisto rdeče bo zdaj veljavno, črno se bo črtalo ven, mislim, da sta eni, dve, ena, dva stavka v zelenem, tista dva stavka se nanašata na varstvo oziroma na ohranjanje narave. Tako, če želite kakšno podrobnejšo obrazložitev ali pa dopolnitev, pa lahko gremo od primera do primera. Je pa tako, ne, besedilo je bilo usklajeno in se v postopku več ne more spremeniti. Hvala. Hvala. Jaz bi mogoče samo to, ker prej, ko sem govoril o hitrem postopku, da bi moralo biti po kratkem postopku. Tako da bi moral dio. 53. člen zakona o prostorskem načrtovanju. Mora tu biti, da smo moramo. Zdaj, a to je na koncu. Kratko. Ja. To, kar sem rekel prej, da povitelem, ampak dejansko je to kratkem, ki je zdaj gospod prečital, ali lahko še enkrat prečital? Lahko, lahko tam tudi iz zakona, da imam nekje, imam tako izpis. 53. člen o prostorskem načrtovanju ima več alinej, ena izmed alinej je dopusten, ko mora občina upoštevati opozorila tistih ministrstev, ki v postopku nadzora zakonitosti ugotovijo, da občinski predpis ni v celoti skladen z veljavnimi predpisi določenega področja in ga usklenijo. Želi kdo razpravljati v dnevnem redu? Kar se tiče kratkega postopka, naš poslovni institut ne pozna kratkega postopka. To je eno, drugo pozna ta hitri postopek, pa normalni postopek, to je eno, drugo pa pravite, da zakon piše, da je dopusten ta kratek postopek, se pravi, da ni obvezen, je dopusten. Pa me zanima, kaj se pa spremeni, če gre to v redni postopek in se o tem govori, o tem razpravlja tudi pristojni odbor med prvim in med drugim branjem, kar je v skladu z določili našega poslovnika oziroma statuta. Rekli se sicer, da v 60-ih dneh je to treba odgovor dati nazaj, se nam zanima me, da je pa ta rok poteče, ko je treba ta odgovor dati nazaj, oziroma tako rečeno, kaj se spremeni, če mi uvedemo redni postopek in v redni postopku o tem odločamo. O sami vsebini mi je pa resnično brezpredmetno govoriti, čeprav imam veliko za vprašati in veliko pojasnilo rabim, ampak ne vem, zakaj bi jih, če na to vsebino ne more in ne smemo vplivati. Mislim, tada ne bi niti v tem vsebini razpravljal, ampak izključno o samem postopku. V vsebini pa, se pravim, če ste uskladili z ministrstvom, se pravim, pa tudi še nekaj, ne, roke na koncu pa ne bom dvignil, ne, ker nisem glasovalna mašina, da bom dvignil roke za tisto, kar moram dvigniti roko, ne. Ne bom dvignil roke za to, ne. Bi pa rad pojasnilo, kar se tiče tega kratkega postopka oziroma hitrega postopka po našem poslovniku. Lahko še enkrat prečitati. Jaz sem mogoče, da si bil dopusten sam, da notri, ne, ker zdaj bom tako povedal. Lahko prijeti se. Mislim, da je kak zakon ne so zraven. Poglejte, eno so postopki po občinskem poslovniku občinskega sveta, verjetno, ne, kjer imate predpisano, v kakšnem postopku morate sprejeti kakšni od odlokov, pomembnejši, najpomembnejši ali tisti kratki. Drugi so pa postopki, ki jih je zakonodajalec dal na razpolago, da se občinski prostorski načrt, ki je zdaj vendar obsežen akt, lahko spreminja v različnih delih, ko ni potrebno spreminjati vsega. Torej, redni postopek spremembe in dopolnitev ali pa sprejema je predviden
takrat, ko se spreminja namenska raba prostora in se spreminjajo prostorski izvedbeni pogoji, hkrati z uvodnim delom, ki se imenuje strateški del. Skrajšan postopek, ki ga oni poznajo in se jih tak sprejema lahko v dveh branjih, je dopusten takrat, ko se spreminjajo samo prostorski izvedbeni pogoji, torej takrat, ko vi določate samo ali bodo hiše visoke pritličje plus nadstropje ali pritličje plus dve nadstropje. Kratek postopek je pa predviden točno zato, da se odpravijo napake ali med strateškim in izvedbenim delom, ali med samimi izvedbenimi deli, ali takrat, ko neki pristojni organ po nadzorstveni pravici ugotovi, da treba nekaj uskladiti štiri ali nejema, ali pa je to potrebno uskladiti z že veljavnim občinskim podrobnim prostorskim načrtom, ki bi lahko veljal prej, pa ga je pač pripravljavec, se pravi občina preslabo upoštevala. Za ta postopek je predpisan, kako teče, jaz sem posebej postavil vprašanje na ministrstvo in sem je bil odgovor takšen, točno ta člen je bil napisan, ker to vidite, da je 53a člen, torej je bil dodan, da nekaj sprememba zakona, je napisan zato, da odpravimo dolgotrajne postopke. Mislim, da me poprašali, kakšen bi bil pa reden postopek. Pri rednem postopku bi to trajalo tak, osnutek, pa recimo, da je osnutek zdaj pripravljen, če je akt usklajen 30 dni za izdajo mnenj, razgrnitev, 30 dni za izdajo mnenja ena sedaj, prej smernic, razgrnitev 30 dni in 30 dni za pridobitev mnenj. Se pravi, 90 dni, nikak to ne spravimo v teh 60 dni, ki jih je dal. Ta datum, ki je začel teči, naj bi začel veljati od dneva izdaje, to je od 15.6. Ker se pač napisa, 15.6. je datiran, datirana ta ugotovitev zakonika oziroma ugotovitev, da je sedaj akt usklajen in napisali so, da je treba v dveh mesecih narediti. To je ena zadeva, na povsebini pa tako, ne. Občina je pravzaprav pristojna, da v svojem aktu napiše strateške usmeritve, ki so pomembne za lokalno raven, torej za občino samo, seveda morajo biti usklajene z državnimi izhodišči, kar pomeni drugače, če država nekje planira daljnovod, občina spodaj ne more graditi intenzivne poselitve, ker je pač pod daljnovodom ni. Ne? Drugič, občina mora usklajevati namensko rabo prostora, tu ni samostojna, predhodno se mora v celoti uskladiti, to je drugi del OPN-ja, tretji del, tako imenovani izvedbeni pogoji. Občina je tu samostojna, razen v delih, kjer mora upoštevati varstvene režime nosilcev urejanja prostora. Varstvo kmetijskih zemljišč, varstvo voda, varstvo kulturne dediščine, ohranjanje narave, pogoji za izboljšanje zdravja, izboljšanje okolja in tako naprej. Tu recimo pogoji za izvajanje reševanja in zaščite, pogoji za obrambo oziroma za izvajanje obrambe, koliko so objekti. Tu ni samostojna, to, da pa določi, da bo imela zelene strehe, rdeče strehe, če je seveda to tradicionalni vzorec, tu je pa samostojna, kaj tu jo pa omenujejo pravila prostorskega reda Slovenije. Hvala. Slišal, da ste razdalo za kratek postopek, pa še kdo želi s tem razpravljati. Prosim. Jaz sem recimo ne bi razpravljala o kratkem postopku, ampak mi se zdi ta vsebina tok pogledna, da jaz ne vem, ali ne, samo to bom vprašala. Ker vsebina kot tako, jaz če grem za kratek postopek, se pravi, mi danes sprejmemo, konec. Je to to. In potem vsebino kot tako, da to, ko gledamo noter, jaz čist začetko sem recimo razumela, da se rekli, da vse te pripombe, ki so jih dali občani, niso bile upoštevane. A sem prav razumela? Čisto vse niso bile usklajene, upoštevane so bile postopke. Ampak usklajene ne, se pravi, da upoštevane so vse obravnavale, ampak ti so pa bile tako, kot so pač občani zaprosi želeli, a ne? Ampak zdaj pravzaprav, a tisti občani sploh vedo, da se to ne upošteva. Mi bomo sedaj nekaj sprejeli,
bomo rekli, gled, mi to spremljamo, potrdimo, tako zdaj velja v občini Podvrka, pa ne glede, ali je to škodo občano ali ni škodo. Recimo, tako jaz prvo razumem, drugič, ste, ja, takoj pa eno stvar ste rekli, začasni objekti, jaz je pa na tehnično šla vprašati, ker meni je pomembno to, a sem potem zaliti postopek ali pa ne. Začasni objekti, s katerimi ste obogatili prostor, ne. Recimo, ali to, tisto neopoštevanje predlogov rešujete s temi zadevami, a se to da, ne, lahko kakšen kompromis, ali je to čisto popolnoma različno področje. Recimo, v prvem momentu imam pač to dvojno vprašanje. Ne, to ni isto. Plan je itak sprejet. Tu, to, kar je popravljeno v tekstualnem delu, nime vezi z onima lahko oni štampo recimo ne. Plan je itak usklajen. To, kar je pa rekel, da je omogočeno, to vam je dodatno omogočeno, da lahko postaviš en objekt, kar v odloku, kateri tega ja ni. Se pravi, vsi tisti, ki so dobili zavrnjeno, vedo, da mi danes sprejemljamo to, da on je... Pa oni, oni že itak je zavrjeno, kar je zavrjeno. Mislim, se zaznanjeno si. Je že itak. Tako, to je bilo sprejeto lanskega leta, nobena sprememba ni bila uveljavljena, občina ni uveljavljena. Občine, vsi so bili na, da, torej, po prvem, pri pripravi prvega občinskega prostorskega načrta, občini ni potrebno posebej obveščati vsakega posameznika, ki je predlagal spremembo. Pri pripravi drugega bo to morala narediti. Imeli so pa možnost priti na javno razdelitev, na javno razpravo in dati pripombe. Ampak to je končano. Ampak to je zdaj že... odlokom tega ne spremenimo. Prosim. Jaz sem pač ne pustim pelati še čez vodo, bom prebral tretji odstavek 53. člena, ki pravi, v kratkem postopku se občinski prostorski načrt spremeni in dopolni na način, kot je v občini predpisan za sprejem drugih občinskih odlokov, s tem, da mora biti predlog sprememb skupaj z obrazložitvijo pred sprejemom na občinskem svetu javno objavljen na oglasni deski in svetovne spletu vsaj 15 dni in v tem času javnosti omogočeno tudi podajanje pripomb na objavljeno gradivo. Mislim, halo? Halo? Mislim, da imate za norce, da se pravi, resnično, resnično, že prej sem rekel, da se ne pustim že enega pele čez vodo. Niste postavili gradiva, ki ste ga obljubili, hočete po nekem postopku. Smo poslali gradivo link. Na mojo elektronsko pošto niste poslali. Ne, tudi linka niste poslali. Napisano je gor, da se nahaja na MUVO, gradivo bo pa poslano po elektronski pošti vsem svetnikom, piše, lahko pokažem. To je eno. Drugo pa želim, da se upošteva tretji odstavek 53. člena, ki pravi, da se obravnava ta sprememba na enak način, kot se obravnavajo vsi ostali občinski bloke, ob tem, da pa celo določeno, da mora 15 dni pred tem biti objavljeno na oglasno deske. Tega pa zdaj ni bilo, se pravi, ne želim, da se požema, ne želim, zahtevam kot svetnik, da se na tak način to obravnava. Pa zahtevam tudi, no resnično, da me nimate več za norca, ko govorimo tu na občinskem svetu. Gospod Prejec, imate besede. Ja, pa vsem vidite. To postopek je opisan, ne, v 53. členu. Zdaj mislim, da so ti postopki, oziroma ti predpogoji, da se danes to sprejme, se pravi, da je bilo 15 dni prej objavljeno, oziroma obešeno, bi jaz rekel, obešeno na občinski svet, da je bilo to izpolnjeno, zdaj na kakšen koli način, ali ne vem, to zdaj, za to skrbi občina, tudi jaz ne moram skrbiti. Razprava pa teče danes, torej redni, mislim, enak postopek, razen če vi želite, da, oziroma če imate v poslovniku napisano, da to mora biti dvofazni postopek za sprejem prostorskih aktov tega poslovnika, vašega, pa jaz tako daleč ne poznam, tako da tu se prevečujem, tu podala občina. Edino, kar je zdaj pač težava je v tem, da ne vem, ali je bilo 15 dni prej objavljeno ali ne. Glede, ni bi všeč, no? Vi ste prej rekel, da je
se ene odloke sprejema, občinske odloke po enem postopku, ki jih imamo opredeljene v poslovniku in statutu, za drugi postopek je pa opredeljen to. Nisem tako rekel. Rekel sem, da zakonodajalec daje tri možnosti za korektiv. Ja, ste rekel, da je dopustno, krajši postopek, ko ste rekel, da si ta dopustno, celo, da ste tako dodal, ampak se pravim, zamočal ste pa tretji odstavek. No. Ne, tega ni še tako odstavek. Na oblasti deski in svetovnim spremem. Poglej, tudi tretji odstavek jaz nima vpliva. Mislim, moram na isto glasno. Ja, da bi se lahko dogovorili z občinsko upravo, da to naredijo, pa jih opozorili, da se pa, da piše tudi no, da se sprejema na način, kot se sprejema vsi ostali bloki v občini. Se pravi, da se sprejema na način, kot se določa poslovnik občinskega sveta. Tako, to je absolutno. Ja, pol je to, kar sem čisto na začetku že povedal. Absolutno. Skrajšeno je samo to, kratek postopek samo pomeni to, da ni istih pridobivanj soglasij. Seveda, zato je bil predlog, da gre po hitrem postopku. No, bo pa, če boste izglasovali tako, da bomo pa umaknili, bo je pač on išel postopek proti referendumu. Ja, če napišem, ali je da 15 dni ni bilo glas. To je napaka, sigurno. To je tisto, kar sem rekel, da bi mogla javnost nekaj vpliv, na to je nima. Ne, se javnost na to nima vpliva. Glejte, to, kar je napiše že. Samo to, kar je mnote, glejte, službe. Glejte, tu piše, da je 15 dni časa javnosti mogoče tudi podajanje in punkt na objavljanje. To je res, to je res. Samo spremenilo se pa ne bo nič. Jaz vam pomoč, ko si poslušal. Jaz vam, ko sem bil v Ljubljani in sem bi rekel, za pare jih prosil, to da nisem rekel poklekl, dajte to ljudi, sem rekel ne. Pa kaj se mora pomagati? Nič. Ministrstvo je ministrstvo. Vse po svoje pa ne tudi prav. Ko pa treba cesto tja narediti, ko treba elektriko tja narediti, ko treba vod tja narediti, ko treba kanalizacijo tja narediti, so nastane to problem. Se prej ni več, prej vsak. Ok, bom že, ko pa to pride, pa hočem ne. To je res, da to ni bilo narejeno, pa Oljena, jaz vas vprašam, zakaj ni bilo, pa povedite. Ne pa če vam bi rekli, da ne spremljamo, počnemo s karjeri, ko se pač bo, kar bo. Zvoli. Gospod Prejet. Samo to povejte, kaj se zgodi, če danes tega ne potrdimo? Dejansko, kaj se zgodi, če do tega ne pride? Glede na te roke, ki je 60 dni pa 90 dni, ki jih ne spravimo v 60 dni. Samo to me zanima. Ja. A prijeti, sem pol. 52. člen pa govori o tem, ne? Ja, jaz preberem. Po uveljavitvi občinskega prostorskega načrta se nosilci urejanja prostora dolžni preveriti upoštevanje svojih mnenj. To je naredilo ministrstvo pristojno za kmetijstvo, ki so jih dali v predlogu občinskega prostorskega načrta. Če ugotovijo, da občina mnenj ni upošteva, morajo pristojna ministrstva skladno z zakonom, ki ureja državno upravo, vsako na svojem področju izvesti nadzor nad zakonitosti občinskega prostorskega načrta. Drugi člen pa pravi tako, kadar pristojno ministrstvo izvede nadzor iz prejšnjega odstavka v šestih mesecih, da je to leto dni minilo od tega, kar smo sprejeli, ne? Po uveljavitvi občinskega prostorskega načrta mu ne glede na določbe zakona, ki ureja državno upravo, ni treba predlagati rešitev, kar so ti naredili, kljub temu, to zdaj komentiram, ni treba predlagati rešitev in določiti roka za uskladitev spornih občinskih prostorskih načrtov, temveč lahko takoj vladi predlaga, da pred ustavnim sodiščem zahteva začetek postopka za oceno njegove skladnosti z ustavo oziroma zakonom. Ja, zdaj jaz mislim, da vsebinsko odlok ni več sporen, tudi če bi bile kakšne pripombe, bi pač morali biti pripombe na ta del, ki ga spreminjamo, torej na ta del, ki je rdeč ali ki je črtan, na ostali del ne, ker se ne spreminja. Jaz po svoji strokovni
plati mislim, da je odlok izboljšen, da ni nikjer ničesar takšnega prepovedal, kar bi ljudem onemogočilo poseganje v prostor, razen seveda tistega poseganja, ki ga je zavrnjeno že prej, kar je prej gospa vprašala, to so tisti posegi, ki niso skladni z zakonom, recimo nova razpršena gradnja, po zakonu ni dopustna po prostorskem redu Slovenije in tako naprej, kaj pomeni nova razpršena gradnja, nekje usred ničega, majne lastnine in se spomni, da bi tam gradil stanovanjsko hišo. Ne, gre. Gre v zapolnjevanju že nekaj obstoječe poselitve, gre v širitve naselja. Zunaj gre samo za določene potrebe, ali da predstavite kmetijo, ali da izjavite, da bo del kmetije predstavljen del, se pravi gospodarska poslopja, ali pa da izvajate tiste spremembe, ki so po zakonu dopustne za potrebe rekreacije, za potrebe turizma, za potrebe športa, za potrebe energetike in objektov, ki ne spadajo v neka strnjena naselja. Da nobena zadeva ni dokončna. Zakon o prostorskem načrtovanju velja 7 let, 7 krat se je v 7 letih spremenil. Vsi predpisi se spreminjajo in vsi tisti, ki so bili zdaj negativni, če bodo enkrat se malo prilagodili zakonodaje, bodo v drugem postopku pa lahko prišli skozi. To je to. Se pravi, mislim, da sem vam odgovoril, kaj se zgodi. Imate še cajta, danes je 14, torej približno mesec. Da to uredite, lahko tudi verjetno, če je danes razprava, je lahko to tudi korespondenčna seja ali kaj podobnega, ne vem, no, vaša odločitev. Samo še nekaj. Vete, rekli ste, da je ta vsebina usklajena, da je takšna, kot je. In če bom v tej menšini eno obravnavo, se ne bomo nic spremenili. In samo zgubljamo čas, jaz se graš to ne znam razlagati. Tudi odbor ne vem, kaj bo tu spremenil. Kuče zaseda, ne vem. Skratka, kaj moje mnenje? Pri nadzoru zakonitosti praktično ne more spremeniti. Pri mnenju ali smernicah lahko spremeniti. Jaz moram reči, da sem vedno žalostni, ko ugotovim, da hočemo ubiti zakon na tak način, da bi pač neko bližnjico nadile. Jaz menim, da spoštovanje zakona, konkretnega zakona, ni zapravljanje časa. Da spoštovanje zakona oziroma postopka, ki je predviden, prvič je to nujno, je to zakonito, drugič pa ta isti odlok nam bo padel, takoj, ko bo nekdo rekel, da ni bil spoštovan postopek, po katerem je predvideno 15 dni prej obesiti na oglasno desko oziroma objaviti na spletni strani, se en tak odlok je že padel na ustavno sodišče. Tako da resnično ne bi obšel zakon, oziroma sploh počem govoriti o tem, ker nimamo pravice ubiti zakona. Zakon piše, kak je postopek in želim, da se ta postopek izvede na tak način, kot je. Če se objavi, jutri je sreda, če se jutri objavi na spletni strani in na oglasni deske, po 15 dneh lahko mi to upravimo obravnavo. Prispela, kaka pripomba, pa upoštena, kaka pripomba, pa ne. Gre za to, da je tak predpisan tak postopek in tak postopek je treba spoštovati, ker nasprotne primere delujemo nasprotje zakona. Sejo pa sranj, po 15 dneh župan ima vse niti v rokah, da skliče novo sejo, pa se pogovorimo o tem, oziroma spremljamo ta odlok, oziroma spremljamo. Ali bo dopisni sejo? Ja, zdaj tudi se dopisni sejo se da to, ampak edino problem bo tem, ker bo treba to dopisno sejo graditi takoj po dopustiti, ker večina nas pač nima, vse jaz na Hrvaškem ne oplatnem interneta. Tako da ne bo omogočeno glasovanje, tada bo treba danes to po dopustih naredili. Ker mora biti pa omogočeno glasovanje vsem svetnim. Se pravi, tudi meni recimo, ko bom čas letnega dopusta odsotno svojeno. Poslano mora biti vsem. Ja, no sem na tak način bom poslan, če mi ne more biti poslan. Poslana bom z povratnico in... Ja, bom spet izigrali, svetne. Ampak glavno gre za to, se pravim, da... Ja, jaz sem tudi za dopisno sejo, ampak če imamo, kako ste rekli, en mesec,
idealno, se pravi, konc avgusta smo vsi z dopusta, na nekako dopisno sejo, ne, eto to. 15. avgusta je zakon, še pred. Ne, zdaj se bomo odločiti, da bomo prešili zakon, ta, a bomo prešili onaj zakon, ne, bomo počakali, ker v sred dopustov ne bo vlada naredila nič, oziroma ne bo dobene pobude podala na ustavno sodišče. Vlada ne bo samo naš rok, bojo verjetno gledali. Ja. Ampak mislim, da ne bo gledali pa našega postopka, ki ga bomo uspelali na sprotju. Jaz nič ne rekel, gledajte, jaz vam prav dam. Naredimo tako, kot ste rekel, pa dopisno sejo naredimo. Ja, samo, samo toliko. Ja, gledajte, zdaj če vas ne bo tu... Ne, ne, jaz predlagam, da naredimo, glede na to, da smo že zašutili, kaj se tega tiče, da naredimo, kot se je, da znam, kdaj je kdo odsotn, vidimo, kdaj je noben odsotnik, ni odsotnik, pa naredimo takrat. Do kdaj mora biti? 15.6. je bilo izdano, torej 15.8. bi moral biti sprejem. 15.8. kjer je to datum? A je v redu deseti? Deseti, kaj se meni tiče, si to malo zdaj. Kaj bo stavi? Dobro, pa se tak zmenimo. Jaz bi samo eno tehnično vprašanje vaša, lahko? Morate, ko ste rekli... Pojte vsem. Devetindvajsetega je slavnostna seja in takrat se lahko 5 minut prej izvede. Samo 15 dni, bo zdali ste gospe. Jaz bi vprašala gospoda Prejeca. Veste, kaj, tam, ko ste prej rekli, kaj pa v bistvu lahko, na kaj lahko vplivamo? Ste rekli na zakonitost ne, tega predloga, lahko pa na mnenje ali pa smernice se lahko spremenijo. Povejte mi malo bolj po domače, kaj to pomeni? V postupki priprave in sprejema V postopkih priprave in sprejema OPN je pač predvideno tudi usklajevanje. Zdaj je postopek malce spremenjen, tisti, ki ga imate za odprtega, že ta zakon potem ne sprejemamo, ker se je postopek priprave in sprejema OPN občine Podvelka začel pred spremembami, ki veljajo sedaj in po katerih je potrebno pridobiti posebne smernice za pobude posamezne, potem mnenje ena in mnenje dve. Nismo začeli to prej, smo pridobili smernice, ki hkrati nadomešča mnenje ena in mnenje dve. Zdaj pa poglejte, ko pristojni organ izda smernice, pač najprej napiše verjetno v najbolj drastični obliki, ali je nekaj sprejemljivo ali nekaj ni sprejemljivo. Če posamezen pobudnik preko občine potem dopolnjuje vlogo, recimo, pobudnik da predlog, da bi zgradil kmetijski objekt, pri tem je pozabil na mnenje kmetijske svetovalne službe kot neko dopolnilo, kot neki dokaz, v katerem je napisano stanje, program, ki ga bo ta kmetija izvajala in namen, zakaj bo to gradila. Se potem takšne smernice lahko spremenijo za prejšnje zavrnitve v usklajenost posamezne pobude in enako je še vedno dopustno pri usklajevanju oziroma pri pridobivanju mnenj. Tudi tam so še neke manjše uskladitve možne,
vkolikor so bili prej postopki vodeni, torej vkolikor so bile pobude zajete že v postopek, pa recimo zavrnjene na fazi smernic, pa je zdaj dal pripombo na javni razgrnitvi, prinesel nov dokument, z katerim dokazuje, da bi bilo to upravičljivo v prostoru izvesti, se potem pač nosilci urejanja prostora lahko odločijo tudi tako. Ne? Tako da, smernice in mnenja se vedno dopolnjujejo oziroma usklajujejo. Ko je končna uskladitev, torej ko nimamo več predlogov oziroma občina nima več predlogov, izdajo ali pozitivno ali negativno mnenje od tega, ali smo smernice pravilno upoštevali ali ne. Če smo jih pravilno upoštevali, je to pozitivno mnenje. Pozitivna mnenja so pogoj za sprejem na občinskem svetu. Za začetek postopka sprejema na občinskem svetu. Vendar je tako, kot sem povedal v vašem primeru, časa imajo 30 dni. Kaj delati s tistimi, ki teh 30 dni raztegnejo, kot smo imeli v eni občini primer na 7 mesecev? Jih čakati ali iti v sprejem? Mi smo zdaj na točki, ko se ne moremo več kaj spremeniti. Vi ste na točki, ko ste praktično samo odsklajevali tisto, kar je eden nosilec urejanja prostora v večji meri in eden v manjši meri ugotovil, da niste usklajeni. Vse ostalo zadevo ste pa že zvodili do 15.7.2014. Takrat smo se usklajevali kar z nekaj, uskladili, ko smo dobili pozitivna mnenja, razen teh dveh, je bil to, ki pa sta zamujala preko vsake mere, ker zamujali 3 mesece, pa bo je pa le malo huda, ne? Če ga pokličeš, pa ti reče bo, pa ne da, potem ne veš kaj naj, pač občina se odločila, da gre sprejeti. Tako da zdaj za to več ni čas. Je pa čas, da začne občina razmišljati, kdaj bo vodila postopek drugih sprememb, zbirati pobude. Seveda zakonodajalec je predvidel, da bodo te pobude zelo, zelo ostre, že ko bo podal vlogo oziroma pobudo za spremembo nečesa, so predvidli en obrazec, ki je imel 17 strani, ki naj bi bil sprejet s podzakonskim aktom, kjer naj bi moral pobudnik prinesti idejno zasnovo, kaj bo počel, ostale dokumente, da bo to zinvestiral in tako naprej. Na žalost, zaradi menjave vlade oziroma oblasti v naši državi, ta podzakonski akt še ni sprejet. Ko bo, bo zelo težko doseči kakšen koli spremen. Hvala, še duže ne. Prosim. A prije vsem. Zlaga, da se to končno sledim glede tega termina, korespondenčno bilo dopisne seje, 15 dnev na rok poteče 30. julija, pa če je to četrtek, četrtek zjutraj na 10. pa 12. uro, da se dogovorimo, da se slišimo. Pa... 30. do 20. poteče 30.
prejetje sklepa, ki ga je, pripravila Komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja. To je, se pravi, prvi člen, drugi člen, tretji člen. Se strinjate? Kdo je za? Prosim. To vluča s tem, da se ne gre. Ja, tako. Kdo je za? Prosim. Ne, mislim, spremembo to, ko ste tudi spremembo. Ja, spremembo blok občinskih planih občine Kot Velika, ki je pripravil Komisijo za mandatno vprašanje o volitve in imenovanja. Tako je pripravljeno. Ja, kdo je za? Ena, dva, tri, štiri. To se pravi, ni. Potem tudi zlati peti je bilo, ne bi bilo že. Gledaj, jaz sem dal amandmaje. Zato bom jaz to vprašanje. Ja, ne, ne. No, za amandmaje pa tako. Slušajte, da zdaj za amandmaje. Lahko, tako sem rekla, amandma mora biti predložen član občinskega sveta v pisni obliki, to obrazložitvijo najmanj 3 dni pred dnev, določenim za cel občinskega sveta, na katerem bo obravnavan predlog odloka, kateremu je predlagan amandma ali na sami seji, na kateri lahko predlagan amandma najmanj 1/4 vseh članov občinskega sveta. A ne? To pa je ja. Bilo smo... Pa bi vsako to cel vse kaj. A bi preveri 86 člen, ki jih govorimo o vidim, ko so skrajšeni postopki. Ja. In zadnji stavek. No, če ne piše, amandma se mora upoštevati tako, kot se daje. Nič ne piše, da je tu kaj skrajša. A ne? A da bi se vprašali, da postavim prosim. Glas, potem ti ima, če gleda četvrtina, to je dobro. Ja, ampak ti ko gleda četvrtina, imaš prvi, prosim. Ja, on je pa... A mi lahko samo nekaj obrazložite. Kako naj jaz glasujem, ker sem proti priznan, za občinske funkcionarje oziroma svetnike in sem za zlate petke. Na kak način bo meni omogočeno? Jaz sem za zlate petke. Jaz sem za zlate petke. Tako kot je Janez rekel. Ja, sem to vredo. Za tale predlog si pa tudi bil za prvi člen. Ja. Za prvi člen, ja. Za prvi člen, ja, tako. Po prvi en, drugi in tretji ga si bil. Tam je bilo kukvim 2-1. Tako, se prvi črta, se drugi preminuje v prvi. Ja, vedite, to je vaše. Dva od komisije sta pa rekla ne. In zato ste dela, seveda. To je moj predlog kot član občinskega sveta, ki sem ga podal pred enim urom tu. Ne, to imamo to ja, pa pol statut. To je točno bolj razdeljeno, kako pa se amandma da. Ne, znači vidite, postopek je tako 3 dni prej, tako. Ne, se bo tako zadeli. Kako se ste gradil? Kako se ste gradil? Kako se ste gradil? Se ste gradil, ne. A ne. Kako se držimo v postopku? Lejte, to, kar vam paše, bi vi imeli, to, kar pa ne paše, pa ni. Ja, na tak način je to opredeljeno, ja. Točno na tak način je opredeljeno. Če po meni zelo točko imam pogoje za drugo, da spremem, to ne morem se strinjati s tem. Ne morem. Jaz sem za to, da občinski funkcionarji ne dobijo priznanja. Obenem sem pa s tem, ker sem za to, sem pa proti zlatim petkam. Ne moram biti proti zlatim petkam. Kaj si proti zlatim petkam? Ker je ni opredeljeno. Zlate petke ne. Priznanje znači, če se stvari s tem problemom. Priznanje znači, kjer tudi čim. Je, drugi člen. Drugi člen so zlate petke. Če si za zlate petke in za to, da občinski svetniki ne prijemljajo znanje, je to dober. Ja, tisti bo zamačen pogoj. On je to za to, da se priznanje, pa se zlate petke, pa nimamo že vse. Ja, zlate petke. Aha, ja, zlate petke. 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 Zadnji odstavek 86. člena pravi, da lahko jaz vlagam kot svetnik, ne kot kvijas, kot drugkoli. Kot svetnik lahko... Kaj ne piše? Vsak svetnik lahko vlaga amandmaje in amandmaje na amandmaje do konca seje, oziroma vse, na seji sami, vse do konca obravnave odloka. Jaz sem podal amandmaje
kjer je potem... Ne piše, da lahko... Kaj ne piše? Lej. Ja, ne, ne piše, ja nisem to rekel, pa res ne piše v poslovniku, to pa res ne. No. Ampak najprej sem začal čistiti, jaz sve ta izmenku, da... In to piše tudi. Ja, ne, piše, v skrajšenem postopku se amandmaju vlagajo samo pri členu splošnega akta, ki se s predlogom spreminja in dopolnjujejo. Amandmaji in amandmaji na amandmaje se lahko vlagajo na sami seji, vse do konca obravnave odloka. Ampak skrajšeni postopek upošteva obravnavo amandmaja, kot sem ti jih prebrala v 81. členu. Na amandmaje, amandma mora biti predložen članom občinskega sveta najmanj 3 dni prej in ga lahko na sami seji pa ga lahko vloži 1/4 članom občinskega sveta. V drugi obravnavi piše 81. člen, ne? Ja. Ampak mi se pravi, imamo skrajšen postopek, obe obravnave na eni seji in piše amandmaje in amandmaje in amandmaje se lahko vlagajo na seji sami vse do konca obravnave. Pa ne piše, da samo en član. Ne, ne piše, da lahko samo jedan sekundirac. Ampak amandmaje lahko jaz kot občinski svetnik vlagam kaj koli. Če gre za redni postopek, jih lahko vlagam prej. Ne? Ampak tako samo gre ja, za redni postopek. Ta člen bo zdaj tak, pa naj bo tak. Ne, pa tak je, tak ne more biti drugačno. Okay. Absolutno ne. Ja, še enkrat ponavljam ta amandma, ko sem ga prej povedal, da se pravi, da se črta prvi člen v predlogu, da se drugi člen preimenuje v prvi člen, da se tretji člen preimenuje v drugi člen. To je moja amandma, o katerem želim in zahtevam, da se glasuje, da sem ga podal pravočasno. Slišali ste prej, da je za. Se pravi za amandma. Zdaj gremo pa za to, kar je Kvijas predlagal, ker je bilo dva, dva ena, oprostite. A kjera? Je to, spremembo blok občinskih priznanjih občine Podvrka. Prvi člen, drugi člen, tretji člen. Da ne, pohaj, ne, nisi zdaj. Amandma si sprejel, da ga boš potrdil ali pa ne, sprejel si ga. Tak je to. Zdaj boš pa glasoval o tem, bolj pa šel tistim, kar je šel. Tako je. Ja, pa sve. Ja, daj, če hočete, točno povedati, točno. A ne? Dam na glasovanje spremembo odloka občinskih priznanjih občine Podvrka. Se pravi, da prvi člen, drugi člen, tretji člen, ki ga je podala komisija za mandatno vprašanje o volitve in imenovanja. Kdo je za? Dva. Je kdo proti? Ena, dva, tri, štiri, pet, šest. Se pravi, ni sprejet. Zdaj gre pa tisti vaš amandma, ki ste ga dali na glasovanje. To se mi se mislim. Lahko še nekaj premisla. Ja, da se črta prvi člen. Da se črta prvi člen. Drugi člen se preimenuje v prvi člen. Drugi člen v prvi člen, tretji člen v drugi člen. Kdo je za? Se samo malo, se pravi, zdaj se samo dva člena, zdaj se samo zadnji peti glasuje. Ja. Okay. Ja. Zdaj se malo glasuje več v tem svetu. Aha, ja. Samo zadnji peti, ja. Okej. Okay. Kdo je za? Devet, kdo proti? Eden. Spravi je sprejeto. Hvala.